Dober dan, lep pozdrav, dobrodošli v novem tednu, skozi mislim, da je nedelja, tako da sem tako zblojna. S kolegom Duletom se zdaj dobiva na kavici, jaz pa dragi pa kolega. Upam, da imaš lep praznik. Čin. Naredila sem juhico, tole brokolijevo in cvetačno. Pa sem si še za jutro za službo pripravila, tako da zelo produktivna. Evo, takole izgleda juhica. Jo bom jutro jedla. Lep pozdravček! Zadnjič sva prišla na Rudnik. Sem že hotela reči, dobrodošli na novem tednu, ne. Toliko zmedena sem, skozi mislim, da je ponedeljek, ampak ni, ne. Take two. Čin. Ko sva bila z Dragim na Rudniku, sva bila zelo praktična. On je šel opraviti svoje stvari, jaz sem šla svoje. Oziroma, jaz sem skočila v Leclerca. Šla sem na hitri jesti, ko sem ful lačna. Pa Leclercu sem vzela tele z musom, ful dober. Pa tele jogurti s smetano. To je bolj smetanasta sladica, kakor jogurt. Se opravičujem, narobe sem govorila. Kremni desert z okusom mandlja. To sploh ni jogurt, ne vem, zakaj sem skozi mislila, da je jogurt. Jogurta tle sploh ni. V glavnem, to je tako dober. In to ima edino v Leclercu in jaz zmer, ker sem v Leclercu zelo redko sicer, zmer vzamem to. Striktno mandl. Imajo ful različnih okusov, tudi zelo dobri, to res kvalitetno. Mislim, da stane okoli 2 evra. Ja, to je bilo časi fucnej. Koliko je Leclerc? Drag! Sem kar malo šokirana. No, glavno zmer vzamem mandl. Zdaj delam pa večerjo, krompir, korenje, iz pečice pa piščanček. Ojla! Z Dragim sva že par ur z doma. Danes sem bila zmenjena z nekom, da se dobim, ker sem nekaj hotela prodati na marketplacu. In tako res ono prepričljivo, ja, velja, se izmenjava številke in vse. Pridem danes tja na dogovorjeno mesto, ob dogovorjenem času, kličem, nič, pošljem sporočilo, da sem tle, nič. Pa sem tako še malo čakala, mislim, kaj je s tem folkom? Jaz tega ne razumem. Res ne razumem. Sam napiš mi, ne moram prijeti, pika, nič mi ne rabiš razlagati in to je to. Te ima neko odgovornost, pa ne vem, neko spoštovanje do ljudi, ne razumem tega, no. V glavnem. Marketplace je brez veze, jaz tam že, Marketplace je brez veze, jaz tam že dolg nisem več prodala, tako da, whatever. V glavnem, kaj sem hodila reči, z Dragim sva včeraj gledala en film, in da tudi furam, da filme gledava, to je tudi tako eden skupen hobi. Kar je ful dober. Sicer imava tudi različne okuse glede filmov, ampak okej. No, glavnem, včeraj sva gledala film Obraz. To je v bistvu koprodukcija med Črno goro, Srbijo, tudi Hrvaška. Zgodba je toliko huda. Dogaja se v Črni gori. Otrok pravoslavne vere pobegne, to se dogaja med drugo svetovno vojno, in se zateče v eno albansko hišo, kjer mu dečeki živi tam odpre vrata. In normalno, to potegne za sabo. Fotor njegov poskuša rešiti situacijo po tem nekem kodeksu. In toliko dober film. Oh my god. Pa ta glavni igralec. Tako res šefskis bom napisala, ker ne vem, kako, ne moram spomniti, kako ime. Oh my god, res. Film je v bistvu tako malo počasen, bom rekla. Muska je brutalna, ampak ni v smislu muska, ne, ampak balune, kako bi tem rekla, veš, kako se je napeto dogaja. Včasih tudi sploh nič ne govorijo, ampak je sam pač muska, mimika in res ta igralec je nulo zadev. No, sam je tudi na tej naslovki filma. Tudi reži samo njegov obraz mi je tako fascinanten, ko ful zajebano deluje. Res, to dober film, to dobra zgodba, v bistvu lih o tem, ne. Seveda, stari čas je bilo tudi malo drugače.
ker so to pripravljena žrtvovati svojo družino ali pa sina, da ohranijo neko ugled in spoštovanje med ljudmi. Kar je, ne vem, jaz vse ne čaka podol. Tako sploh ne smemo posojati, ker to je, zato je pač naslov obraza, ne obraz. Sačuvati obraz, to pomeni pač, da ohraniš to neke vrednote, spoštovanje. Res ful priporočam. Oceni ga s 5 zvezdicami, evo. No, zdaj jim pa še dlema pospraviti. Ja, sploh nisem povedala, Jesus Christ, za prvomajske počitnice greva v Bosno. Sicer bo bolj delovna akcija, ker morava spustiti na eno hišico, ker je pač normalno umazana, potleka so delali, pačevine itd., ne. Če bodo prišli pač majstri, ki delati, ne, da je čisto. Tako da bo bolj delovna akcija, kakor pa počitnice. Greva petek ful zgodaj zjutraj in pol zgodaj zjutraj nedeljo nazaj. Ojla! Šla sem v Millerja, da sem kupila kakšen prigrizek 2, da imava jutri na pot. Sprav vzela sem 2 vodi, takrat tale mango, ki je ful dober. In nebojna frutabela sem morala iti še po toast. Sem nama hotela toastke pripraviti, ampak nimam sestavin, tako da bom morala še to iti v trgovino. Pa na pošto skočim po paketke. Joj. Si sploh ne veš, kako bi se vlekel res. Ti je vroče, pa piha, pa te zebe. Oglavnem 3 paketke sem dobila, sam najprej odstranim. Jaz se zmeraj naredim, preden odprem paket, odstranim one nalepke z naslovom. Pa bom pokazala. Pozdravimo moj mozolček, lepo prosim. Dajmo jo kar imenovati Jessica, tako da Jessica pozdravljena med nami. Ponovno takih stvari sploh ne komentiram, ampak ta je tako očiten, da jo bomo kar lepo pozdravili. Se vidi, mestra prihaja. Jaz sem čisto švicala in to je kao svila, ampak isto kot je poliester. Jutri nama bom za pot pripravila toastke, tako da sem še toast vzela, pa šunko, sir še imam doma, pa 2 navadna jogurta. Jaz v bistvu toast naredim tako, imam uno za vafle in lepo pritisnem in pridejo božanski. Brezkofeinske kapsule. What Jane Austen ate and Charles Dickens knew. Se mi je zdaj tako ful... sovražim tole. Se mi je zdaj zanimiv naslov. Drugače sem zdaj res ful dobra, ful ne kupujem toliko več knjig. Wow, kako je to ogromna! Wow, to je pa Enrique Bolaños Geyer, mislim, da je on še aktualni predsednik Nikarague, napisal je knjigo La lucha por el poder o la guerra. En youtuber je bil, ampak zdaj se ne moram spomniti točno kaj. Samo na knjiga ima drugačna, jo, kva so to oni naredili. Wow, okej. Bomo videli. Tele maske za obraz s kolagenom. Jih je pa noter koliko? 4. Od Priyanke Chopra Jonas biografija, oziroma autobiografija, če se ne motim. Kaj je Unfinished or Unfinished, ja. Jaz sem ful velika fanica Priyanke Chopra. I Might Be in Trouble, Daniel Elleman. Ja, sem je naročila, the best. Sem videla zadnjič pa en influencerki tuji, da je baje ful zabavna knjiga, tako da to. Tole sem tudi pa en youtuberki videla, Law Roach, How to Build a Fashion Icon. In pa še tale, to sem pa tudi nekje videla, itak standard. John Armstrong, Conditions of Love, The Philosophy of Intimacy. To je to. Sicer par knjig še čakam, ker sem jih v prednaročila. No, sej, karkoli bo prišlo, bo itak po praznikih. To je to. Dajmo še odpreti tele maskice. Kva cute. To sem čisto influencena od folka, ki vidim, da si delam. Da si deva to na glavo, na obraz, ampak kaj ne. To je po moje tudi iz teh dvodelna, ne. No, to bom pol, ko se vrnem z Bosne. Bomo pol doma delali wellness. A ja, spakirati se moram pol. Samo za vikend, ampak bomo videli, kako bom uspešna pri mojem minimalnem pakiranju.
if you know. Stari moj, odprem zdaj toast, plesniv. To smrdi. Mislim, pravno jezna sem, ker pač hočem toast. Na srečo, na srečo ima ta foter pa mat viška kruh, tako da bom pač narezala tanke rezince. Lekcija naučena, zmeraj preveri vse, kar dejansko vzameš. Tako, počasi se pakiram. Ne vem, meni se zdi, da je ful premalo. Sploh ne vem, kaj ne vzamem. Ker načeloma bova doma delala, dvomim, da bo velikam šla, oziroma mogoče se bo vračala. Kakorkoli. Izbrala sem tole torbico za potovanje. Noter imam vse te osnove, ki jih potrebujem. In zdaj ti še pokažem, kaj bom spakirala. Takole, tle imam vrečke, ene kratke hlače, trenerka, dolgi rokavi, ker moram imeti, ker bo in mrzlo in toplo. 3 kratke majčke, vložke, ker ponavadi dobim zmer menstruo, ko sem kje, štumfi, potem seveda spodnje perilo pa pižamca, tega ne rabiš gledati. Tole imam z rezervo, še mi zmanjka, intimni robčki, navadni robčki, zobna pasta, če nama zmanjka, ker lih proti koncu kemike pač, ker rabim pisala. Tle imam nakitek, čakaj, tak minimalen nakitek, prstani pa par uhančkov. Tole ne gre z mano, a ja, pa tole za zobno ščetko. In potem imam še tle knjige, ki jih želim brati, pa bomo pa videli, koliko mi bo uspel. Pa še vrečke za smeti bom imela, za spodnje perilo, za umazano spodnje perilo, pa za smeti. Potem pa še seveda ne moram za vsega spakirati. Jutri moram pol vzeti še te make-up, pa te osnovne stvari, ki so. To se itak imam tam v teh toaletnih torbicah. Jaz mislim, da je to, a še kaj drugega rabim. Upam, da je res to. Pa to, ker bom pač jutri imela oblečen. Outfit imam že pripravljen. Pač vse, prav po plasteh sem. Kratka majčka, majča z dolgimi rokavi, pa toplejši poloverček, recimo temu. Zdaj bom pa to probala spakirati v tele 2 torbi. A ja, seveda, kofe aparat imam še tam posebej. Tako je. Pa tle imam še te drinke, pa prigrizke. Pa une toastke sem naredila. To moram dati v hladilnik, pa jutri vzeti. Dajmo tole v tole, tole v tole. Knjige ne vem, kam ne dam sploh. Ja, lih hrbet ti kažem. Boli se gliza tako osnove. Wow, se pravi, vse ostale stvari, te prčkarije bom morala dati pol v tole. Končno sem porabila tele za kvazi beljenje zob. Nikoli več, res nikoli več. To je pa v bistvu to, kar sem imela za Nilih Project Pen, no, to, kar sem hotela porabiti, če se spomniš, ko sem začela februarja. Tako da zdaj, kar je redna poraba in to je to sproti. In še prebrala sem tole knjigo, Naomi Watts, ta menopauza. Bi kdo rekel, da ima prezgodaj berem? Mogoče, ampak sem stara tu 39, letos bom 40. Bi se rada malček bolj izobrazila o menopauzi, ker se še zmer ne govori o tem dovolj. Recimo, ko je moja mčla v menopauzo, je bila res, je bilo kar težko. Pa ful je šla mlada, tako da upam, da bom jaz čim kasneje, ker bo to boljše. Tako da ja, no, tudi ful bi rada več o tem govorila, teh stvari, ker to so take življenjske stvari, vsakdanje stvari nas žensk. Jaz sicer opažam, zdaj recimo temu se reče perimenopauza, preden greš v menopauzo, kar lahko tudi traja par let, lahko tudi do 10 let. Mogoče to, ja, da sem se recimo zredila, predvsem v trebuh, ampak okej, to tudi zaradi enih drugih stvari, ampak ne bom zdaj o tem. Pa recimo mi v sekundi rata vroče, sicer to niso ti vročinski valovi, ki zna biti pa je zelo hudi, ampak v sekundi mi rata vroče in se sam hočem, da mi ni več vroče. Malo več hočem o tem govoriti, pa pač ne vem, kako bom jaz šla skozi to, če ima katera kakšne izkušnje. Lahko napišeš v komentar, ali mi pa ne vem, privat piš na Instagram, če nočeš javno. To ja.
po cenem 4 zvezdicami, pa ful je dobro napisano, ker ni tako strokovno, dolgočasno, ampak je tako res iz prakse, kakor je ona doživljala in res ful dobro, no. To bi celo, dobro, ne bom je zdaj kupila, ampak mislim, celo ne bi slabo bilo imeti to doma. Tako, da pa rabaš, sam pogledaš. Tis knjižice drugače. Nič, se grem še malo počivati, jutro bova ful zgodaj stala, po mojih 5. Ja. Spakirala sem se, oziroma sem še jutro pol te osnovne drobnarije. Zdaj pa počakam dragega. Dobro jutro, ura je malce spet. Ide, da sem težko stala, ampak koliko je pa vsun lepo. Pa ptički se slišijo. Čudovito. Nič, gremo na pot. Now you're talking. Zdaj se bomo zbudili. Malo še vroče. Čin, čin. Jessica je še kar z nami. O, kako je lepo. Wow. Oh, wow. Na nenormalno gužvo sem naletela pred Gradiško. Tako še 5-6 km pred mejo. Tako da sem se obrnila in bova šla na drugo mejo, na drug prehod. In upam, bo boljše. Kaj tazga še nisva videla, sploh ne vem, kaj se dogaja. To ta diplomatska vozila so šla mi, pa so zapirali, okej, ampak... Oh, ja. Poskus številka 3. Zdaj sva na Slavonskom Brodu. Ne vem, koliko je do meje čakala, ampak mislim, da kolikor je bo tam, na Gradiški ne bo. Pa tudi Jasenovac gužva. Ampak okej, sam problem je pri meni, ker ne smem zapiti. To je edini problemček. Pa sva šla čez mejo, tako da dobrodošli v Bosni. Evo, pa sva končno prišla. Tale pot je bila kar dolga. Štartala sva okoli, mislim, da tam pol 6 zjutraj, ura pa malo čez 1. Ampak dobro sva šla čez. Kakšna gužva je v Gradiški, vprašanje, da bi prišla na... da bi šla čez mejo, če ne bi šla okoli, tako da se sploh ne bom pritoževala. Malo je mrzlo tlele, piha ga, tako da ni to fajn. In najprej bomo spili kofe. Andiamo najino hišo. Welcome to my crib. Najprej zaščita za ušesa, pa maskica. Stari časi, groza. Ok, sprememba plana. Gremo old school. Tole je pa bilo ful prahu. Pa najina vajta še relativno mehna, da si pa predstavljali, da mi je neko veliko. Pa čeprav se mi je zdaj zdela zelo velika, ampak si sem hitro pravila, ampak tako noro. Pa sem imela masko, pa je maska na notranji strani malo mazana. Noro. Pa še eno knjigo sem do konca prebrala med vožnjo. Phil Bosmans, Ne pozabi na veselje. To je v bistvu kombinacija poezij, pa tako malo daljšega teksta. V bistvu zelo dobra, tako govori o življenju, take življenjske stvari, dobri nasveti za življenje. Jo ocenjam s 3 zvezdicami. Zdaj pa nadaljujem z eno drugo, ko sem vmes nehala brati, ker sem imela s knjižnice, tako da nadaljujem. Dobro jutro. Kažem, da bodo čevapi pela, ne? Koliko je pa vroče,
Ura jih je ne 10 zjutraj. Jessica je še kar z nami, tako da bo očitno celo potovanje tle. C'est très joli. Evo naj v mestu, trgovine lih do eni delajo. Tako nam je to mim res, ker se praznikih dela, pa tudi če je skrajšan. Hvala Bogu, da mi ne delamo, stari. V glavnem, šla sem po fasango, no, zdaj greva še na kofe, pa pol pokažem, kaj se kupila, čisto malenkosti, ne straska. Evo me nazaj. Kupila sem par pijačk, vodo, obvezno zato, ker tle nimamo pitne vode. Mislim, ta iz pipe je malo tako, no, mene je tudi lanski zabolel v trebuh, tako da od takrat ne pijem več. Za vsak slučaj, tako da pač moram kupati vodo, jebi ga tako je. Pa tole mirindo, pa nek shake, vanilija. V bistvu bom zdajle to odprla. Kaj diši? Prav nek nostalgičen okus imam po telih šejkih z vanilijo. Vem, da je ful umeten sam, na vsake toliko popaš. Pa sem vzela še robčke, ker mi bolj izmanjkalo za WC. Vzela neki v akciji, pa mehčavc, ki je tle vse cenej, 2,4 litra. Pa tele Milky Way, ki so znižene. Se ne vem, če so znižene. Marka, oziroma 50 centov. Se pa nas je tudi nekaj tazga, ni? No, zdaj bom pa nadaljevala s knjigo in upam, da jo do konca preberem. Imam še, no, eni 100 strani pa. Ampak dobro, se zdaj imam, malo čez 110 strani. Tako imam cajt, dragi, tam na njivi, tako. Jaz bom pa zdaj tole se malo zabavala po svoje. Taščamo pa obisk, tako da ne bom motla. Prebrala sem tole knjigo, Tally Girls, A Novel of Afghanistan. Kjer je dobra knjiga, stari, oh my god. Govori o različnih puncah. Se pravi najprej, ko odraščajo, ko hodijo v šolo, potem pa, ko se že v življenje malo spremeni na slabš, ker pač nekdo drug prevzame oblast. Veliko korupcije, tudi umorov, tako ful dobra knjiga, res toliko zanimiv, da si kar wow. Tako res ful dobra. 4 zvezdice. To je iz Farsija prevedeno v angleščino. Tudi tako ful sem uživala, mislim, kakor je pa žalostna. Je bilo tudi ful dobro brati, no, ful taka tekoča angleščina, tako bom rekla. In ful mi je. V bistvu sem zelo vesela, da sem jo našla. Tako da ja, priporočam, če imaš to možnost. Prebrala sem še eno knjigo, Berlin ni Berlin, Ljubljana je Berlin. Bi se imela vedno. Pač govori o drogah in nočnem življenju v Berlinu, potem v Ljubljani. Par avtorjev, in sicer za Berlin je Nikolaus Hausdorff, Ljubljana je pa Primož Krašovec, Manca Garenko. Jaz sem v bistvu zaradi Mance Garenko kupila to se zdaj na sejmu, pred kratkim, no. Benjamin Krnetič in pa Šiša. Ampak mi ni bilo všeč, ni bilo zanimivo, tako dolgočasno. Ful, tako akademsko, strokovno, jaz pa takih stvari sploh ne maram, v bistvu, no. Tako da 2 zvezdici. Dobro jutro. Še malo pa greva, treba spakirati do konca. Ful je lep dan, tudi relativno toplo. Evo, zdaj se pakiram, tako da še malo pa greva nazaj. Vmes sem še prebrala od Tupeka pesmi. Čudovita knjiga. Toliko lepe poezije, 5 zvezdic. Tako da sem ful vesela, da sem naročila, res ful je lepa, tako da ful priporočam. Lep pozdravček, sva na meji, Kozarska Dubica, tako da sva lepa šla, tako da bomo videli, kako bo čakala. Kaj vrala 1 uro. Well, zaželim nama srečo. Tole ni hudo, kakor zna biti, tako da tole je super. Drugače sem vse knjige prebrala, ki sem jih sama prinesla, tako da nijem kaj brati. Pa je to dobro, rej. Ojla, na meji sva res imela srečo, sva čakala sam tam urco pa še malo, no, tako da je res ful dober. V glavnem, zdaj sva prišla nekam, dobrodošli v Zagrebu.
greva v Cat Coffee Shop. Tako da ja, greva v lokal, kjer so muce. Bomo videli, si že nekaj časa sedim na Instagramu. Tako da evo, je drag rekel, no pa greva. Koliko je velik ta Zagreb stari. Oko dober. Malo tako izgleda bedno. Tako iskreno smo malo razočarane. Ker izgleda tako kar malo bedno. Bi šla pa raj nekam ven. No, da moramo v center. Nisem navajena Zagreba tako, zmer sem bila v centru, tako da mi je to zelo, zelo tuje. Pa ti tramvaji so mi scary, jaz se tega zmer tako bojim. Tako da nas zdaj bo nekaj najdla, vsaj tako malo na sončku, oziroma neko terasico, no. Lepo, skoraj Rožnik. Skoraj. V bistvu je center, pač Bana Jelačiča ful blizu, ne? Ampak drugič. Naslednjič pa striktno center. Ko bova spet v ZG. In zdaj gremo pa nazaj domov. Se mi zdi, da naj ni bilo doma 100 let. V bistvu sem pa kaj, 2-3 dni nazaj. Imajo tudi tramvaj številka 9 in je Ljubljanica. Hudo. Slovenija. Dobrodošli nazaj doma. Se prej odrezala. V glavnem, dobrodošli nazaj doma. Evo pa sva doma, konec praznikov. Jutri spet delati po praznikih bo kar malo čudeno. V glavnem ja, Zagreb, v bistvu bi zdaj tako bi naredila tako enodnevno turo in bi šla po muzejih, vse tisti, ki me zanimajo. Pa po kakšnih posebnih trgovinah, lokalih, sem to bi morala v bistvu iti ne v nedeljo, tako ostale dneve. Tako, zdaj se grem pa kopat. Dejansko vse sem pospravila, to, kar sem, dobra sem bila, res nisem imela veliko stvari. Čeprav bi mi kakšna stvar, kakšne hlače ali pa trenerko več, ampak smo preživeli, vse cool. Upam, da ti je bil vlog všeč, upam, da si imela lepe praznike. Rada te imam, hvala, da si tle in se vidimo naslednjič.